Boris, oprosti mi. Oprosti mi. Prav zares te nisem hotel prizadeti. Bil sem jezen, ker je bil ravno takrat, ko sem ti pisal spodaj v kuhinji in se je pogovarjal z mamo. Njegov vonj se je dvigal po stopnicah in me dušil. Zato sem ti rekel, da so bili tisti, ki so naredili tisto tvojim staršem, gotovo taki. Vendar tega ne vem. Seveda, imaš prav. Tega ne vem. Odložil je kapo na mizo, vendar jo je še kar mečkal. Gledal sem ga in si mislil, ne moreš niti za sekundo pustiti svoje osrane kape, da ne bi morda pozabila, koga sva spustila noter. In ko sem šel gor v sobo, mi je drhtelo celo telo, roke in noge, ker nisem mogel verjeti, da sva mu dovolila vstopiti v hišo. In zdaj se spomnim, kako mi je mama rekla, skri se in ne pridi ven, in pokazala na skrinjo, takrat, ko so prvikrat prišli obritoglavci. In minili so tedni, in s tedni meseci in leta od takrat. Danes bi vanjo lahko stlačil le nogo. Zdaj pa so notri. In zdaj vedo, da moja mama ni sama in da jaz obstajam in da nisem otrok. In kaj zdaj, Boris? Kaj zdaj? Zadremal sem in sanjal o tebi. Prišel si v gost in bila sva skupaj. Nebo je bilo dolgo, umazano in zrnato, barve jajčevca. Bila je tudi svetloba kot svetlikanje zelenkastega mesa, ki se je širila v pasovih zraka, in glasovi starinske glasbe. Zgolj šibak odmev malo znanega glasu. Zatem sva se znašla na kilometrski plaži, ki jo je pogoltnila neznanska sila. In midva sva bila tam, na sredi, v morju. Nasprotno od drugih sanj so se te iztekle do konca. Brez bolečine so me pripeljale do prebujenja. Ljubil sem te tam, kot sem nekoč davno želel ljubiti v življenju. In to še preden sem poznal imena stvari. Nenadoma sva izginila iz morja in obzorje je bila voda. Vse povsod zgolj voda. Ko sem se zbudil, sem se ponovno spomnil na tistega moškega in obšla me je tesnoba. Da bi se raztresel, sem se uspel na hrib, odkoder sem videl mesto. Kakšna puščava nebotičnikov. Predstavljal sem si te v eni od teh stavb. Tako dolgo že nisem bil tukaj, da ne vem več, v katerem bloku živiš. Ponovno doma, pa se še vedno gibljem kot prej, toda s težo na prsih, ki se je ne morem znebiti. Kajti nenehno razmišljam o očetu, o dedku, o življenju pred tem, o tebi, o tem, kar mi razlagaš in ne razumem. In vse te stvari postanejo preveč zame. Veliko preveč, da jih razumem še manj. Prekrije jih sneg neizprosne zime, toda tudi ko posije sonce in vzklijejo cvetlice in se sneg stopi, jaz še vedno ničesar ne razumem, Boris. Ničesar ne razumem. Pred smrtjo se je življenje rojevalo vse naokoli. Ribe so se selile po reki navzgor proti toku, medved se je prebudil iz zimskega spanja in rjovenje se je razlegalo po dolini. Čebele so bile tako polne cvetnega prahu, da bi jih lahko razneslo kot krogle. Življenje se je rojevalo vse naokoli. Nato pa se je nenadoma stemnilo, nad nas je legla noč, jasna in svetlikajoča se noč, ki je z velikansko stekleno kupolo prekrila hišo, kjer smo živeli, in gozd, in tudi mesto na drugi strani hriba. In pod oklepom je svetloba postala tako močna, da nas je oslepila. Kdo bi jo lahko dvignil? Pobočje hriba na tisti strani, ki se je iz hiše ne vidi, so odrezali in tam izkopali luknje, globoke kot žrela, v katere so metali trupla. Moški od nog do glave oblečeni v belo so tja notri metali trupla in še več trupel. In poleg so postavili nekakšne drogove z zastavami, velikimi skoraj kot naša hiša, druga poleg druge, na stotine enakih zastav. Z mamo sva se uspela tja gor, skrivajoč se med drevesi. In od takrat se nisem več vrnil tja na vrh hribčka.
ogromno mesto tam, na drugi strani, in polovica oguljenega hriba, odprtega kot črna luknja, ki je goltala krajino. Mama in jaz sva gledala in pri tem zmrzovala, kako so v luknjo trpali trupla. Vanjo pa so metali tudi drevesa, bolna in rahitična, posušena in rdeča, in obleke in hrano, ter prst, ogromno prsti. Zemljo so metali v zemljo. In pozneje smo izvedeli, da so ljudi metali tja noter, ker so prepovedali pogrebe. Da so ljudje, živeči v bližini pokopališč, pred vrata postavili barikade in jih zakurili, da skoznje ne bi vstopili mrliči, za katere nihče ni vedel, od česa so umrli.